Baci Rubai, Oratori TV. Lepo pozdravljeni vsi ljubitelji počitniških dejavnosti za mlade. Dobro dan, z vami sva Lučka in Primož. Tako kot lani in tudi pred lani je bil tudi letos v prestolnici organiziran oratorij. Izvajajo se od 5. do 9. julija. Letošnji organizatorici pa sta bili Tina in Simona Krošer. Na začetku pa naj vam predstavimo letošnjo himno, s katero smo tudi mi začeli in končali vsakdanji oratorij. Po dvigu zastave in jutranji molitvi je sledil oratorij teater, v katerem smo spoznali celotno zgodbo glavnega nakupa Momo in njenih prijateljev, ki so nam jo predstavili naši animatorji. Vsi predstavitev igralcev, da to pomnenje najmlajših od njej. Meni je bila igrica všeč, ker je Momo nastopila, pa si bil gospodje. Meni je bila igrica zato všeč, ker je tato Tluška naželila, pa je Momo bil veliki junak, pa prijazen, da je ljudem dal nazaj čas, ko so jih ukradili sin in žeba. Ja, meni je bila zgodba, mi je bila zelo všeč, ko je šla Momo v kraljestvo časa, pa ko so jo vsi možje lovili, pa je pa ljudem vrnila čas. Meni je bila pa je igrica, ko so animatorji pripravili, všeč zato, ker je bila taka zabavna pa poučna. Všeč so mi bili tudi zelo sivi možje, ko so se dobro živili te animatorji to igrico, pa so mi bili zelo všeč. Vsak dan so bile organizirane razne ustvarjalne delavnice, od pritrkavanja zvonovi, izdelovanja okvirjev za slike, rož, košev za smeti, pa vse do snemanja reklam, oddaje, petja, učenja igranja na kitaro. No, zdaj pa se na terenu živo objavljate naše reporterja, Jaka Žiber in Milen Stoper, ki so obiskala nekaj na naših delavnic. Pozdravljena Primož in Lucija, iz terena se javlja Milen Stoper, z Oratorij TV. Pa pogledajmo, kaj se dogaja v delavnicah. Kaj dogaja v vaši delavnici? Delamo risa. Kakšni se vam zdijo animatorji? Dobri, so za hece. Kakšni so kaj otroci? Otroci so pa zelo prijemni danes in tudi drugače prijemni. No, sedaj bo pa prevzela moja kolegica Tjaša. Pa gremo v druga delavnica. Kaj je delavnica? Zapesnice smo lahko naredili, zdaj pa delamo tele. Tako je zapisnice, kot je to garnice. Zanimivo. Bolj, tri, bolj, štir, bolj, tri. Ko se ti zdi te delavnici? Se razumete? Ja. Ko pa kaj animatorji? Prijazni so pa pomagajo nam. Pa pogledamo še zadnjo skupino. Dobar dan. Kaj delate v vaši skupini? Dobro.
naši skupini delamo plakate za drugi dan. Za zadnji dan! Kako se pokaže otroci? To je za vse za Oratori TV. Pozabili smo še na zadnjo delavnico, gremo k njej. V tej delavnici delamo scenarij za naš oddaj. Zanimivo. Ja. Zelo ful. Teli filmčki pa je na vrsti. Nam se še veselimo. Na dosti časa smo posvetili tudi Bogu, ki je naš največji in najboljši prijatelj. Ja, molili smo, brali zgodbe iz Svetega pisma, v cerkvi poslušali Božjo besedo. Imeli smo tudi nekaj prostega časa, ki smo ga namenili predvsem športu. Na to pa je sledila velika igra, ki je bila vsakič znova profesionalno izvedena iz strani animatorjev in iz naše strani. Na vrsti je najpomembnejši del oddaje, ki smo ga pomenovali posebne vodičke. Izvedeli boste posebnosti letošnjega oratorija. Prvi dan nam je zločke napomnila gospa Marijana Župevc, prostare dneve po Rozalja Kočevar. Vetorek smo pešačili do Zlato Bojance in na dom družine Kočevarjevi, kjer smo priživeli vas dan, si postavili šotore in taborili. Kočevarjevi so bili doma zelo prijazni. Na njihovem bregu smo razgrnili polje Venel, ga namirili in se spuščili po njem na vzdol. To je bila zabava. Poseben je bil tudi četrtkov orientacijski pohod. Po delčku Brestanice na različnih mestih so nas pričakali animatorji in nam dali nalogo. Zaklad smo našli v bližini dreb. Pa si žika. Bombone! Lepo!